Težko bi napovedali favorita. Favorit je vsak, ki je že prišel v finale. Odličen start za tistih na najnotranji poziciji. Rokija in Hipnotiko. Hipnotika prevzema vodstvo s Tinetom Jagodicem. Hipnotika je znana po odličnem štartu in nekaj prednosti si je že pritekla sedaj. Pred domačim občinstvom, domači navijači boste zagotovo držali prste za Hipnotiko oziroma palce. Na drugem mestu Roki, na tretjem mestu pa že Iverson MS z Markom Slavičem to pot. Takole prihajajo prvič pred nas, še vsi v konkurenci, nihče ni zaostal. In Florian je na koncu, Hipnotika vodi dirko, Roki. In tukaj že tudi Las Palmas, zmeraj nevarni Las Palmas na tretji poziciji. Potem Iverson je mest na notranji strani, Marko drži lepo. V zaveterju Rokija to in sprememba na drugi poziciji. V vodstvu še vedno Hipnotika. OZ z Tinetom Jagodicem, na drugem mestu Las Palmas z Darkom Sudecom. Potem pa tretje mesto in četrto na notranji strani Roki in potem Iverson je mest, ki takole na videz vsaj prehaja na tretjo pozicijo. No, Roki je napadel. Roki je po notranji strani se izboril pozicijo. Kaj to pomeni? Da je Roki na notranji strani na drugem mestu, na zunanji pa Las Palmas. V ozadju je se pridružil vodečem tudi Paris Dream. Paris Dream, ki je znan po odličnem finišu, Primož in Paris sta se letos odlično ujela, odlični rezultati na stezi, dokazujejo, da bosta tudi danes še kako konkurenčna za zmago. Hipnotika OZ pa tik pred stopom v zadnji krog, vodi tole dirko že od štarta. Roki na drugi poziciji, Las Palmas, potem Iverson je MS, Paris Dream, v ozadju pa Florian in tudi Imbros. Prav vsi so še skupaj, prav vsi računajo, da lahko na finiš dobijo to prestižno lovoriko. Hipnotika OZ je pospešila. Kdo tole spremlja? Las Palmas na drugem mestu, Roki na tretjem. Kakšen je bil tempo? Nimam podatka steze. Hipnotika pa vodi in takole prihaja pred zadnjim zavojem, pred ciljno ravnino kot vodeča. Na drugem mestu še zmeraj Roki na notranji strani. Las Palmas sedaj napad z Darkom Sodecom. Napada že tam tudi vodečo Hipnotiko. Ali bo Hipnotika zdržala? Znana je po odličnem finišu. In seveda veliki hitrosti. Tine Jagodic zaenkrat še vedno vodi Hipnotiko. Roki v galopu na zunanji strani. Ali pa samo priprava na finiš. Hipnotika OZ zmaguje! Hipnotika OZ zmaguje dirko generala Rudolfa Maestra. Las Palmas drugi, Roki tretji, Paris Dream četrti. Seveda neuradni vrstni red, dame in gospodje. Dirka, štart, cilj za Hipnotiko.